Aleš Kranc, 19, Uroš Vimar, 7, Mitja Sodlar, 15, Laš Klinar, 25, David Klinare, 22, Grega Bor, 10, Dojan Varel, 12, Andrej Razinger, 24, Anže Derlika, 14, Boris Pretnar, 9, Tomaš Razinga, 8, Primož Balderman, 18, Milan Zrnić, 3, Nikolaš Bontar, 16, Aleš Remar, 13, Luka Rebol, številko 23, Aleš Burnić. Tekmo pa bodo sodili glavni sodnik Peter Jonak ter linijska sodnika Jan Čavojski in Matuš Mesaroš, vsi Slovaška. Poškodbe gležnja in pa Miha Rebol, ki ima še vedno težavo s poškodovano ahilovo tetivo. Oba, kot rečeno, na ogrevanju, oba bosta poskušala stisniti zobe, kot so povedali iz, v jeseniškem taboru. Pri Ljubljančanih pa brez dvoma, kljub temu, da je dopotoval na Jesenice, ne bo nastopil najstarejši 42-letni Ildar Rahmatulin, ki ima spet težave s kolenom. Stara poškodba se je pač obnovila in Ildar Rahmatulin je sicer hotel nastopiti danes, zdravniki pa so rekli ne. Nemogoče in mogoče recimo v naslednji tekmi ali pa potem kasneje v Ljubljani v zaključku, če bo seveda sploh možno popraviti to poškodbo. No, dejstvo je, da je hokej zelo hiter in zelo šport, kateri je sklon poškodbam. Mihu Rebolu se ta poškodba vleče že kar nekaj časa. No, tudi ta poškodba Andreja Razinger je dejansko stopil na led, poskušal bo odigrati svoje, če bo pač možno, če pa ne, bo pa svojo prisotnostjo v garderobi in pa na boksu pomagal svojim soigralcem. Prav tako Ildar Rahmatulin, poškodba je sestavni del športa, pripotoval je na Jesenice, da bi bil seveda svojimi prijatelji v tej borbi prisoten. Sicer, naj povem še tole, sodniki, tako kot na prvih dveh srečanjih, tudi tokrat Slovaki. Glavni sodnik je Peter Jonak, potem pa linijska sodnika Jan Čajovski in Matuš Mesaroš. Postavi obeh moštev sta že bili na zaslonih, torej nikakršnih sprememb pri Jeseničanih ne pričakujemo. Seveda je vprašanje, kako bo z Andrejem Razingerjem in pa kako bo z Mihom Reboljem. Pri Olimpiji pa je že jasno, da prva petorka oziroma prva napadalna trojica ne bo nastopila v standardni postavi na mestu Rahmatulina. Poleg Jana in Kontrasa najbrže Mitja Šivi. To pa pomeni, da bo spremenjen tudi tretji napad, v katerem ostaneta potem Egon Murić in pa Luka Žagar. Na mestu Mitje Šivica pa najbrže posrednji napadalec Aleš Mužić. V tem primeru seveda ne more Tri Sanj računati eventualno tudi s četrtim napadom, ki pa ga ni uporabljal tudi na prvih dveh tekmah, kajti rezultat je bil tesen, se je lomil od začetka praktično do konca srečanja, tako da ni bilo tvegati tudi za nekaj sekund ne s četrtim napadom. Enako je postopal tudi Roman Kristov pri Jeseničanih. Torej, trije napadi pa trije branilski pari z eno rezervo, v bistvu na vsaki strani, tako kot na prvih dveh srečanjih in tako kot večinoma tudi skozi letošnje državno prvenstvo, pri čemer je bilo nekaj izpadov zaradi bolezni in pa predvsem tudi zaradi poškodb. Vemo, da Jandov dolgo časa ni igral, potem Kontret, pa poškodbe Augustinčiča, Rožiča, Trglava in tako naprej. Pri Jeseničanih pa tudi kar nekaj takih, ki sem in tja ali zaradi poškodb ali zaradi bolezni niso mogli pomagati svojim kolegom. Tule je Chris Sanz, ki je pred leti igral pri Olimpiji. Večino igralcev pozna še od takrat, ko je napadalni slog, ameriški boj. Na drugi strani pa Roman Kristov, ki se je učil pri Pavletu Kavčiču in potem sam nadaljeval svoje šolanje. Skratka, človek, ki zasluži vse pohvale, predvsem zaradi tega, ker ne želi ostati na začetku, tudi ob tem svojem novem, zelo zahtevnem delu, pač pa iz dneva v dan napreduje. Prav tako želimo tudi obema moštvoma
da bi z dobro fair igro še enkrat navdušili številne gledalce v dvorani in pa upam tudi pri televizijskih sprejemnikih. No, dejstvo je, da vsaka poškodba, katera nastane v moštvu, povzroči kar nekaj težav trenerjem, kajti že tako je malo dobrih igralcev, potem pa se podrejo še standardne trojke in pa petorke. Tako da bo ta trenerja danes vsled tega, da je kar nekaj poškodovanih, poskušala sestaviti maksimalno dobro ekipo, katera bi... No in tule pozdravljamo še enega, recimo kar velikana slovenskega zimskega športa. To je Dejan Košir, naš sijajni deskar, ki je navdušil letos sicer žal malo daleč od oči slovenske športne javnosti, pač pa na svojih odličnih nastopih doma v tujini in v tujini on je torej tisti, ki mu je pripadla čast vreči prvi pak. Miha Rebolj pa mu v imenu igralcev Jesenic, jeseniškega moštva, jeseniškega kluba in seveda tudi v imenu današnjih nasprotnikov iz Ljubljane čestita za letošnje uspehe. No, to tudi Dejan Košir je povezan z jeseniškim hokejem, ne vem ali ljudje vejo ali ne vejo, je namreč sin Tomaža Koširja, kateri je dolgoletno igral za Jesenice in pa za državno reprezentanco. Sedaj pa, da nadaljujem misel, katero sem načel, skratka, trenerja bote imela kar nekaj težav pri sestavi svojih trojk. Upam, da bota tako Chris Ajanc kot pa Roman Pristov uspešna pri temu, da bomo gledali dober hokej. No in poškodovani Razingar je poizkušal prvi strel proti vratom Roberta Kristana. No, tukaj se je Andrej znašel v svoji standardni poziciji, iz katere je poskušal iztržiti maksimalno. Žal je za jeseniške navijače strel šel mimo vrat. Tako da veseli dejstvo, da je za jesenice, da je Tomaž Razinger na ledu, da bo poskušal odigrati to tekmo. In pa seveda videli bomo tudi Rebola, vidimo na ledeni ploskvi, tako da zgleda, da bo ta stisnila pesti. Rebol je poizkušal kot drugi, oba. Torej, poškodovana igralca sta prva poizkušala srečo streli proti Robertu Kristanu. Pri Olimpiji že druga garnitura, Zajec, Goličič, Terglav, Augustinčič in Rožič. Pri Jeseničanih pa prav tako Razingar, Pretnar in Terlikar v napadu ter Krajnc in Vidmar kot branilca. Peter Rožič, Krajnc. Bojan Zajc je prestregel ploščico na sredini igrišča in zadetek za 1-0. Napaka jeseniškega vratarja, strelec pa Edo Terglav. Edo Terglav, druga minuta srečanja. No, mislim, da je bilo tukaj kriva... Mislim, da je bila kriva tako imenovana banda, kajti Plošček bi moral se ustaviti za golom. Gaber Glavič je pravilno odreagiral, šel je v zavrata po ta Plošček, vendar pa se je nesrečno odbil pred gol in pa seveda zadetek. No, že samo začetno minute uvodne so pokazale kar nekaj napak z obeh strani moštev, tako da rezultat je pač 1-0. In pa lahko rečem srečni zadetek gostujočega moštva. Za Eda Terglava je bil to prvi zadetek v končnici letošnjega državnega prvenstva, sicer pa je prej na prejšnjih derbijih jeseničanom zabil 2 gola. Tale je prav gotovo vreden dosti več. Za jeseničane seveda, kot je Zvone rekel že na začetku, danes veliko več težav oziroma teže nastopiti pred domačim občinstvom, velika odgovornost, treba je dobiti tole srečanje, kajti, če bi Olimpija zmagala v gosteh, tako kot so tudi jeseničani na prvi tekmi v Ljubljani, vendar stvar je v tem, da je tole že tretje srečanje letošnje končnice in vedno manj časa je potem za popravni izpit, za popravo tistega, kar se eventuelno zgodi pred domačim občinstvom. Domači let je vendarle prednost, kljub temu, da mnogi pravijo, da ni. Absolutno je domača ledena ploska v prednost, kajti možne so menjave potem, ko že sodnik vzdigne roko, tako da je možno tudi prvi napad postaviti na tretjega ali pa kakorkoli kombinacije stvar taktike samega trenerja.
tako da je domača ledi na posku bi morala biti prednost. No, sedaj le kar dva neuspela poizkusa, poizkušal je Grega Por. Na koncu pa iz tega napada nič, tudi je srednji napadalec Dejan Parl. Motor tega napada Jeseničanov. Tule pa še drugi poskus Grege Pora, ki pa ni uspel. No, dobro. V tem danem momentu so branilci Olimpije zelo dobro zaprli pot do vratarja, kajti videli smo igralca številko 23, to je Dervarič, je zelo elegantno odrinil jeseniškega napadalca, tako da ni imel dosti možnosti doseči zadetka. No, na ledu pa je sedajle najuspešnejši napad v letošnji sezoni pri Jeseničanih Tomaš Razingar, Pretnar in Terlikar. In tudi branilski par slovenske reprezentance, Kranjc in Vidmar. Pri Ljubljančanih na ledu druga garnitura, Zajc, Goličič, Trglava, Gostinčič in Rožič. Odlična poteza in solo brez zadetka. To je neverjetno, kaj je sedajle zamudil Anže Terlikar. No, mislim, da so Jeseničani že samo srečanje začeli precej bolj podjetno kot pa ljubljanski napadalci in pa branilci. Tukaj odlična poteza Anžeta Terlikarja. Napravi je vse fenomenalno in pa seveda odlična obramba mladega Kristana. Mogoče bi, to je teorija, ki lahko je govoriti potemle, Terlikar malo prej moral dvigniti to ploščico pod prečko. No, dejstvo je, kot dobiš plošček tako imenovano na bekin strani, zelo težko z take pozicije odzigniti plošček pod vratnico, vendar pa je napravil vse odlično. Žagar, Murič in Mušič, torej tretji napad Ljubljančanov, sedaj na ledu. Vsi trije zelo, zelo nevarni. Močni Žagar na desni strani, pa mlada Murič in Mušič, ki sta tudi na nekaterih srečanjih letošnjega državnega prvenstva odločala o zmagi oziroma porazu, tudi v derbiji. Brodnik in Dervarič. Brodnik sedaj poizkušal napadu pomagati. In to je prva izključitev. Glavni sodnik Peter Jonak. Poglejmo, kaj se je tule zgodilo. To je branilec Brodnik, ob njem Sotlar. No, mislim, da je Andrej držal Sotlarja za palico, tako da je popolnoma pravilna odločitev sodnika iz Slovaške. Ko so že omenila to, dejstvo je, da prvi dve tekmi, kateri sta bili odigrani, v okolju Ljubljani so sta blestela Razinger in pa Glavič, na drugi tekmi sta blestela Kontrec in pa Jan in dejstvo je, da vsi ostali igralci, kateri so pri Jesenicah in pri Olimpiji, bodo pokazali tudi svoje, tako da lahko pričakujemo zadetke tudi iz kakšnega drugega napada, z tretjega napada in pa seveda zanimivo srečanje. No, brez dvoma si tudi oba trenerja želita prav to, kajti zanašati se samo na en napad in če ta res samo ta deluje, je seveda hitro konec z dobro hokejsko predstavo in seveda z dobrim izidom. Seveda, dejstvo je, govoril sem z Romanom Pristovom, dejal mi je, da je predvsem zadovoljen z igro tretjega napada, kajti še ni izgubil tekme v teh dveh derbijih namreč. Pokrit je bil tokrat Robert Kristan in še enkrat mislim, da je vratnica sedaj rešila ljubljanskega vratarja. Ali pa palica enega od branilcev. Varl na prostega branilca, Miha Rebol. In ponovno bo treba organizirati ta napad. Še minuta in 9 sekund kazni za izključenega Brodnika. Peta minuta srečanja teče. Tomaš Razinger. Tokrat brez prekrška in olimpijni igralci, če drugega ne, pridobivajo nekaj sekund. No, pripravila se izključitev jeseniškega igralca.
Robert Kristan je med tem že zapustil svoje mesto, vendar časa ni bilo dovolj. Jeseničani so prišli do ploščice in tole ni bil prekršek za izključitev, izključen je drugi branilec, namreč Borut Vukčević, številko 4, tule že na klopi za kaznovane. Vukčević torej 2 minuti in 44 sekund kazni še za Brodnika. Igralec Krovni Jesenič, številka 4, Borut Vukčević, 2 minuti kazni zaradi zdrževanja s palico. 4 proti 4 sedaj, še dobre pol minute bo tako, potem pa Olimpija z igralcem več minuto in pol. Gaber Glavič je spet zapustil svoja vrata, ustavil ploščico za golom. Krajnc dobro podajo naprej. Krajnc mora čakati, dva njegova soigralca sta bila še v napadalni tretjini, tako da ni smel podati. Menjava pri Jeseničanih, samo dva sta na ledu in Olimpija v polni postavi. Leteča menjava tudi pri Olimpiji, zato ni prišlo do hitrega nasprotnega napada v tem trenutku. Goličić, napadalec, ki v finalu letošnjega državnega prvenstva igra na mestu branilca. Peter Rožič, odličen strel, vendar točno v Gabra Glaviča. Zajc se bori tam za ploščico. Augustinčič ob ogradi. To so vedno tvegane poteze, kar je napravil pred nekaj trenutki Robert Kristan. Varl ne popustil, vendar do konca ni šlo. Še 20 sekund kazni za Vukčevića. Odličen bodiček na sredini igrišča. Prekinjen napad oziroma organizacija napada pri Olimpiji. Jeseničani torej dobro z igralcem manj sedaj v tej minuti, dobri minuti. Tudi Jeseničani v polni postavi. No, mislim, da se bo tekma prav šele začela čez kakšnih 5 minut. In pa še en dober bodiček na sredini igrišča, kot si že rekel, to so zelo redki bodički, kajti v moderni hokeju se vidi največ bodičkov okoli ograje, tukaj pa je, vidim, da je pokrivanje po celem terenu, kar je seveda spodbudno za nadaljevanje za samega zanimivosti samega srečanja. In če je taka igra v okviru pravil, je seveda je to tudi pravi hokej. Ja, je to pravi hokej. Gledalci uživajo ob tem in seveda tega bomo veliko tudi na svoji koži občutili na svetovnem prvenstvu skupine A. Žal pri nas na naših podeljnih ploskah tega daleč, daleč premalo. Pontrec. Jan. Dobro ga je ostavil Primož Balderman. Rodnik. Sotlar, že na zadnji tekmi v Ljubljani, zelo, zelo vidna vloga tega branilca Jesenic. Offside, offside. Prehitro, prek modre črte, mislim, da je to bil Damjan Dervarič. No, v teh trenutkih, je zelo tvegana poteza jeseniškega moštva, kajti svoj najslabši napad igra proti Olimpijemu najboljšemu, to je lahko sicer dvorezni meč, kajti potem se vse skupaj obrne. Vsled tega, da ne bi prišlo do zadetka dveh, treh razlike, potem derbi ne bi bil več zanimiv, to trenutno v začetku samega poteka srečanja ni pametno. Tokrat je Duraković, tudi branilec pri Olimpiji, zapravil napad. Trd boj ob ogradi, brez prekrška, vendar prekinitev. Glavni sodnik ni več kontroliral gibanja ploščice. Obe moštvi sedaj menjata. Pri Jeseničanih Terlikar, Pretnar in Razingar v napadu, pri Ljubljančanih pa
Tretji napad, Murić, Mušić in Žakar. In sedaj je situacija, ko je najboljši jeseniški napad igra proti hipotetično najslabšemu ljubljanskemu, tako da mislim, da to ni pametno v samem poteku srečanja začetka, kajti tako kot Roman Pristov, tako kot Kri sam se tega zavedata, je pa dejstvo, da nekdo od teh napadov lahko naredi razliko in potem je srečanje lahko tudi več ali manj odločeno. Gre zdaj samo za to, komu bo to pod prvemu uspelo. Izključitev enega od ljubljanskih hokejistov. To je bil Anže Terlikar, ki je lepo prodrl. Poglejmo še enkrat. Terlikar takole med dvema. In to je Domen Lajevec, branilec Ljubljančanov številko 8, ki ni mogel zaustaviti hitrega Terlikarja. Drugi igralec na ljubljanski strani, ki je izključen v prvi tretjini. No, temu prekršku bi vsak dober trener rekel pameten prekršek, kajti Terlikar je bil apsolutno sam, imel je priložnost priti sam pred vrata, tako da to je bil zelo spameten prekršek. Boljše je se odbraniti 5-4, kot pa že takoj prijeti zadetek. Ja, koliko lahko za prekršek sploh rečemo, da je pameten. Tisti zagrizeni športniki, etiki, bi rekli, tega ni. Absolutno, samo ampak kalkulacije so pač take. V primeru, da je pač igralec v 100% poziciji za dosego zadetka, se ga poskuša zaustaviti z vsem mogočimi načini, seveda je pa priporočljivo oziroma zaželjeno, da ne prije do poškod. Seveda to poznamo v rokometu, v nogometu, v košarki, v hokeju, seveda tudi. To je samo drobno razmišljanje. Koristen prekršek bi mogoče bilo bolje reči kot... Tako, absolutno, koristen prekršek. Branilec Vukčević pomaga jeseniškemu napadu. Hud pritisk jeseničanov sedaj, še manj kot minuta kazni za Lajevca. No, to je... Veliko časa, dosti prostora je imel Miha Rebolj za tale strel, zdi pa se mi, da tudi Miha, če ga takole natančno gledam, pri drsanju ni čisto 100%. Ni, to smo videli na... Na samem drsanju se mu pozna in pa seveda na sigurnosti. Ljubljančani so spet dobili nekaj sekund za predah, priložnost je to za letečo menjavo. Kontrec, pa Ivo Jan sedaj na ledu, pa Brodnik in na drugi strani, mislim, da Tervarič, ki je perfektni strel in še lepša obramba, tokrat Roberta Kristana. No, Tomaš Razinger je še enkrat pokazal svoje kvalitete. Tu je imel kar nekaj možnosti, podaje levo, podaje desno. Z nenada se je odločil za strel, vendar je mladi Kristan to tudi pričakoval, kajti v toku teh play-offa mu je zabil že 3 zadetke, tako da specialno pazi verjetno na Razingarje. No, poleg tega je to bil strel Ljubljančani v polni postavi, ki je za vratarje največja težava, namreč iz zapestja, iz roke, kot pravimo. To do konca ni jasno, v katero smer bo plošček poletel. Spet lepa akcija Olimpije, kot da so branilci Jesenic malo zaspali. No, če se dotaknijo malo sodnikov v tom, že na prejšnjih dveh srečanjih so Slovaki, kateri so v A skupini, pokazali, da je njihovo sojenje v smislu hitrejše igre čim manj zaustavitev, tako da tudi tako imenovane icinge velikokrat sploh ne prekinjajo igro vsled tega, da bi bila igra hitrejša. Tudi na to se je treba navaditi in tale šola v končnici državnega prvenstva je kar pravšna. No, tule bi bil offside seveda in tudi je. Ljubljanski napadalec se je, potem ko je že bil, prešel modro črto, dotaknil ploščice. Sodniki so čakali, če bo prišla na jeseniško palico, potem bi se igra seveda nadaljevala. Tako. Tudi podobno s tem, kar, o čemer si razmišljal malo prej, ob prepovedanih dolgih strelih. Tretji ljubljanski napad na ledu, Murić,
Mušič in Žagar. Pri Jeseničanih pa tudi sedaj tretji z Bajdermanom, Alešem Purnikom in Milanom Zrničem. Napad, ki se je zelo, zelo izkazal na obeh tekmah v Ljubljani. Trije proti dvem sedajle. Peter Rožič je bil tole. Predtem že leteča menjava pri Ljubljančanih. Trinajsta minuta prve tretjine. Vse lepa akcija, Razinger pa je ustrelil precej daleč mimo vrat. Eden od Ljubljančanov je obležal na ledu. Peter Rožič je tole. Upajmo, da ni kakšne hujše poškodbe. Seveda pa tole, kar vidimo, Miha Rebolj je dovolj močan, korpulenten in takole srečanje ob ogradi je lahko precej boleče. No, tukaj je Rožič že pred samim startom Miha Rebolja padel in to je lahko zna biti zelo nevarno, kajti v tistem danem momentu, ko je igralec na ledeni plasku in pa seveda nasprotni branilec atakira na njega, je zelo verjetna možnost udarca z drsalko, ne vidi, tako da je to zelo nevarna poškodba, lahko pride iz take situacije. Spet napad Ljubljančanov. Šivicjan in Kontrec. Vsi tri je zelo, zelo nevarni. Leteča menjava pri Jeseničanih. Pretnar, Razingar in Kernikar na ledu. No, težka situacija, strel z Bekendom, kar je že zvone omenil pred nekaj trenutki in še enkrat Ivo Jan neposredno pred Gabrom Glavičem. Na tale napad bo treba seveda zelo, zelo paziti. Priložnost sedaj za Jeseničane in mimo gola. No, to so vse situacije, tako pred golom Gabra Glaviča, kot sedaj pred golom Kristana, so situacije, katere hokej dajejo svoj draž, tako na eni strani kot na drugi strani. Tukaj je Tomaš Razinger lepo videl svojega igralca na levi strani. Terlikar je situacijo zelo, zelo slabo zaključil. Mislim, da bi bilo boljše, če bi Razinger kar sam ustrelil proti vratom. Boličič. Dvakrat je poizkušal Peter Rožič. Kar dvakrat Peter Rožič, druga priložnost je bila, lahko rečem, 100-odstotna za dosego drugega gola. Vidmar. Leteča menjava pri Ljubljančanih, leteča menjava tudi pri Jeseničanih. Vidmar je napravil napako. 2-1 sedaj. Ali je to priložnost za 2-0? En zadetek, 2-0. Egon Murič. Egon Murič. 16. minuta. Olimpija vodi 2-0. Hiter nasprotni napad. In Egon Murič je zadel. Logična posledica vsega tega, kar se je v zadnjih 5 minutah dogajalo na ledeni ploskvi, je seveda zadetek. Tudi pri tem zadetku je bil totalni izpad iz seniških branilcev. Na situaciji 2-1 sta lepo zaključila akcijo. Bilo je kar nekaj priložnosti, malo pred tem, ko je Gaber Glavič kar dvakrat obranil strel Rožiča in pa tukaj je bil pa seveda nemočen. Egon Murič torej, njegov četrti letošnji zadetek proti Jeseničanom, ampak prvi v končnici. No, tudi tukaj se je potrdilo najna teorija, da bodo tudi ostali igralci dosegali zadetke, kajti samo dva igralca na jeseniški strani in pa dva na ljubljanski strani ne moreta reševati vseh derbijev. No, naj povem za Egona Muriča, za tiste, ki ga malo manj poznajo. 21 let ima ta igralec, kar 186 cm višine in 90 kg. Prava postava za hokejista. Jeseniški napad
se je zaustavil ob levi vratnici Roberta Kristana. Tule Grega Por, ki je imel vsaj dve izgledni situaciji za dosego zadetka. No, tudi ta situacija je bila zaustavljena, ta akcija s prekrškom. Ja, ja, to je dve minuti brez dvoma. To je bil Damjan Dervarič, ki ni mogel storiti nič drugega kot to, kar je napravil. Dervarič torej še tretji izključeni igralec gostujočega moštva. Lahko bi mu rekla Tom koristen prekršek. Spet koristen prekršek Ljubljančanov. Veseličani so bili v prvem delu letošnjih tekmovanj za državno prvenstvo in tudi na prvih dveh srečanjih v Ljubljani boljši, kar zadeva powerplay. Danes pa že tretjič priložnost z igralcem več doseči gol. Dvakrat to ni uspelo. Kakšna napaka. No, tukaj mislim, tudi zanimiva situacija v današnjem derbiju Roman Pristov, da je Tomaža Razingerja vedno na igro 5-4, ne glede na to, ali je njegov napad v igri ali ni. Tudi v tem momentu se da igrajo Por, Varl in pa Tomaž Razinger. Ja. In pa seveda dva odlična branilca. Vse v cilju dosega zadetka. In Ljubljančani kar naprej imajo enega od hitrih igralcev vsaj na sredini ledene ploskve. Preveč od strani. Tale strel za Gabra Gladiča nikakršne nevarnosti. Poizkušal je tale, ki ga vidimo tule, Bojan Zajc, branilec, ki ima silovite izkušnje, tule pa na ledu požrtvovalni Borut Vukčević. No, prva tretjina današnjega srečanja je dejansko pokazala, da je sama igra zelo zanimiva za gledalce, atraktivna, hitra, z veliko protinapadi, z veliko priložnosti za dosego zadetka, vendar pa mislim, da bota imela kar oba dva trenerja kar nekaj grdih besed za povedati o garderobi. Chris Sain sicer manj vsled tega, da pač njegovo moštvo vodi 2-0, vendar pa je v igri tako enega kot drugega moštva, predvsem v obrambi, ogromno napak. Ljubljančani so to izkoristili, Jeseničani pač ne in posledica tega je 2-0 za zavarovalnico Maribor Olimpijo. In če sedaj Jeseničani ne dosežejo zadetka, bomo brez dvoma govorili tudi o ključnih momentih v prvi tretjini, ko trikrat z igralcem več niso uspeli zatresti nasprotnikove mreže. Sigurno. No, še ena situacija, temu bi lahko rekla nespameten prekršek, tako se je zgodilo pred dobrimi 7 minutami, ko so Jeseničani imeli igralca več, potem prekršek jeseniškega igralca, sedaj popolnoma ista situacija, še 40 sekund je do vrnitve igralca na ljubljanski strani. In to celo najboljši igralec jeseniškega moštva, Tomaž Razingar, ki je neprevidno visoko dvignil palico, to je seveda nevarno za nasprotnega igralca. Brez dvoma namere tu ni bilo, ampak pazljivosti pa tudi ne dovolj. In sedaj je situacija na ledu popolnoma izenačena, 4-4, in potem bo ljubljanski igralci zopet bojo imeli powerplay, tako imenovani 5-4 in seveda možnost za še povečanje svojega vodstva. In seveda debelo psihološko prednost že v tem trenutku imajo. Predvsem pa umiritev domačega moštva. No, neverjetno, neverjetno, kakšna napaka, kakšna grozovita luknja v obrambi Olimpije. V trenutku, ko je že imela 5 mož na ledu v igri in seveda, kako je mogel tole Grega Por zgrešiti. To, no, to je, pa je tudi ključni moment. To je še ena od situacij, o katerih bojo razpravljali v garderobi med prvo in drugo tretjino, kajti to je skoraj da neverjetno, da dva tako kvalitetne moštva, kot sta Jesenice in Olimpija, si privoščita toliko napak. In pa seveda, ne vem, ali bi to bila smola ali pa ne vem, neznanje, neizkoriščene prilike strani jeseniškega moštva.
No, na vsak način, roko na srce, je treba priznati, da Olimpija deluje dosti bolj kompaktno, dosti bolj disciplinirano. O, tisti sreči v igri sem in tja, seveda, lahko debatiramo, vendar pa tole, kar smo videli, je dejansko tisto, kar si Olimpija v tem trenutku zasluži. Sigurno, nesporno. Kot sem želel na začetku prenosa, je Olimpija že prvo tekmo v Ljubljani. No, tukaj je popolni izpad ljubljanskih igralcev in pa seveda tukaj je Grega naredil vse. Treba bi bilo samo 10 cm dvigniti pločnik, kar je z take pozicije že otroško lahko, vendar je, ne vem, nerazumno ustrelil v vratarja. No, se pač včasih zgodi, da je, da kdo nima svojega dneva. Grega Por je danes prav gotovo med jeseniškimi napadalci tisti, ki bi lahko vsaj dvakrat zadel mrežo Roberta Kristana. Jeseničani tudi v polni postavi, poizkuša Anže Terlikar. Tudi on s precej smole v tej prvi tretjini, tako kot Grega Por. Prepovedan dolgi strel, prvi v tej prvi tretjini, prekinitev in igra se seli pred gol Roberta Kristana. No, to je tudi posledica samega sojenja, kajti slovaški sodniki sodijo na principu čim hitrejše igre in pa seveda tako imenovanega načela presoje sodnika, ali je icing ali ni, tako da je igra kar dosti hitra. Poizkušal je Terglav, vendar slab izhod iz obrambne tretjine. Pretnar in offside. Offside v sredini, prehitro. Mislim, da je Terlikar čez modro črto. Če malo strneva to prvo tretjino, dejstvo je, kot smo že oba dva ugotovila, da je bilo ogromno napak z ene in pa druge strani. V drugi tretjini se bo verjetno ta igra spremenila, kajti kar nekaj grdih besed bo izrečenih v garderobi. Ta prednost Olimpije 2-0 nič še ne pomeni, tako da lahko pričakujemo še kar lep derbi do konca. Hitro morava končati, kajti predvideli smo, da bomo gledalcem pokazali v odmoru tudi nekaj utrinkov svetovnega prvenstva v atletiki. Gledalcev v dvorani pod Mežaklo čaka na začetek druge tretjine srečanja med Jeseničani in Ljubljančani. Ljubljančani vodijo z 2-0. Imeli so igro v svojih rokah, lahko rečemo. Bolj mirni so bili, predvsem v obrambi so delovali bolje. Jeseničani z nekaj lepimi priložnostmi, brez zadetka. Kljub temu, da so trikrat imeli igralca več, pa so Ljubljančani na drugi strani dvakrat zadeli. Tule je prvi zadetek iz druge minute, ki ga je po napaki vratarja Glaviča na tak način dosegel Edo Terglav. Njegov prvi zadetek v končnici letošnjega državnega prvenstva je tole bil. Potem pa 4 minute pred koncem tega dela igre še drugi zadetek v mreži Gabra Glaviča, potem, ko so Jeseničani imeli tudi nekaj lepih priložnosti, vsaj 200-odstotni Por, pa je takole dobro podajo izkoristil Egon Murić, mlad napadalec Olimpije, ki je prav tako bil prvič strelec v končnici letošnjega državnega prvenstva. Ljubljančani torej vodijo 2-0. Trije izključeni igralci pri Olimpiji v prvem delu, Brodnik, Lajevec in Tervarič, na drugi strani pa Vukčević in Tomaš Razingar. No, sedaj je seveda eno samo vprašanje, kako bo predvsem Roman Hristov pristopil v nadaljevanju k igri, kajti loviti 2 gola prednosti gostov je težko. Seveda, vreči vse karte v napad je lahko govoriti,
tu je tudi še ogromno več možnosti za hitre ljubljanske napadalce in če bi po nepotrebnem znoreli, kot pravimo, bi seveda lahko rezultat bil samo še višji v korist Ljubljančanov. No, mislim, da odločitev Romana v garderobi je bila po vsej verjetnosti taka, kot sem že nam povedal, pred koncem prve tretjine. Skratka, treba je precej poboljšati igro v obrambi, igrati tako imenovano z glavo, igrati s pametjo. Dva zadetka v mreži jesenic še ne pomenita ničesar. Časa je še ogromno, tako da mislim, da se bo samo srečenje nadaljevalo z bolj previdno igro. Tempo igri bo padel in pa seveda po možnosti na vseh straneh, na obeh straneh, manj napak v obrambi. In prvih 10 minut, torej do polovice srečanja skupno, pa bo najbrž že pokazalo, kako in kaj. Jan je najprej izgubil ploščico, pa jo potem spet dobil in ponovno izgubil. Grega Por. Andrej Razinger je poskušal precej z desne strani, z težkega položaja. Igralec en od dveh pri jeseničanih, ki ni popolnoma 100% poškodba gležna, ga ovira pri igri. Sodniški met je spet dobil, tako kot skoraj vedno, Dejan Varl in na pravem mestu Robert Kristan. No, ko so že pri samih poškodbah, dejstvo je, da vse te poškodbe, katere imajo jeseniški igralci, tako Rebol kot pa Razinger, so zelo kočljive. To je namreč poškodba gležna, lahko nastane z te poškodbe še večja poškodba in mislim, da se oba dva dobro počutita, v nasprotnem primeru sploh ne bi nadaljevala tekme, kaj ti oba dva bodo jeseničani še kako krvavo potrebovali v naslednjih derbijih. No in brez dvoma, predvsem pa recimo branilca Miho Rebolja, tudi reprezentanca. Absolutno. Augustinčič ni mogel mimo korpulentnega Vukčeviča. Tako sedaj so obrambne tretjine jeseničani. Tokrat je šlo, poizkuša spet Grega Por. Podaja na drugo stran samo do Goličiča. Augustinčič. Prepovedana podaja tokrat in igra se sedi spet pred gol Ljubljančanov. No, Ljubljančani se verjetno zavedajo, da ne velja igre vršti vse v obrambno. Obrambno formacijo, kajti enkrat so to v letošnjem letu že spustili na jeseniškem ledu, ko so poskušali z obrambno varianto ohraniti 4 zadetke prednosti, takrat jim to ni uspelo, tako da mislim, da se jim to v današnjem srečanju zelo, zelo težko ponovi, da bi naredili še enkrat tako hipotetično neumnost. Chris Heim sedaj igra s prvim branilskim parom Brodnik Dervarič in tretjim napadom Murič, Mušič in Žagar. Lepa kombinacija. Tomaš Razinger je prepustil ploščico Anžetu Kerlikarju, ta pa iz težkega položaja ni mogel več streljati. Ponovno prepovedana podaja strani Ljubljančanov. Če je tole ideja Krisa Heimsa, že sedaj le skušati s čim več prekinitvami zbiti tempo jeseničanom, se mi zdi, da je to malo preuranjena poteza. No, preveč zelenih igralcev na ledu, sedaj je vse ledu. Mislim, da ne. Dejstvo je, da jeseniški napad Terlika, in pogledajte sedaj prednost domačega terena. Vendar sodnik ni pustil menjave, kajti jeseničani so bili za sekundo prepozni. To je tisto, kar so govorila prednost domačega terena. Ko glavni sodnik odzigne roko, potem ima domače moštvo še možnosti menjave, vendar mora menjati v 2 sekundah. Vendar tule vidim, Grega Por je na ledu, pa Aleš Burnik, torej nova kombinacija pri jeseničanih. Odličen strel z modre črte, odličen strel Blaž Klinar. Pravilna odločitev sodnika, visoka palica in pa seveda Buli se seli izven obrambne tretjine ljubljanskega moštva.
No, sedaj je spet vse v redu, tudi pri Jeseničanih kompletna trojica, Razinger, Varl in Por na ledu. Kontrec, Kontrec in Vukčević. Šivic, na mesto svoje številke 10, kakor je tudi v zapisniku, nosi danes številko 11 na krtu. Mitja Šivic. Tudi sedaj pri ploščnici ob njem je Mika Rebolj. Šivic pa je, kot je videti, veliko pridobil svojim igranjem pri Tveru v Rusiji v letošnji sezoni. Precej ostrejša igra. Igra na telo. Kontrec. Jan. Šivic je prost na desni strani. Jan se je odločil za samostojno akcijo. Varl. Tako imenovani tandem. Varl je ploščico pustil soigralcu, ki je sledil njegovi akciji, vendar tokrat ni uspelo. Doličič. Prekinitev in boli pred ljubljanskim vratarjem Robertom Kristanom bo to. Četrta minuta druge tretjine. Tule pogledamo, kako je Ivo Jan prišel do svoje priložnosti mimo branilca Vidmarja. No, tukaj vidimo, kar smo že ugotovila, tukaj je Tomaš Razinger kot napadalec je držal igralca, kateri mu je ušel v kontranapad, tako da je bila odločitev Ivo Jana pravilna, da se je odločil za strel na vrata. Precej napak, predvsem z ozirom na tisto zadnjo tekmo v Ljubljani, tako na eni kot na drugi strani. Sicer dober strel, močan strel, vendar točno v vratarja Jeseničanov. Zadnji, ki je poskušal srečo, Edo Krglav, strelec prvega zadetka. Tule še enkrat zadnji napad Olimpije in obramba jeseniškega vratarja. Miha Rebolj. Mirno delujejo predvsem ljubljanski hokejisti v teh prvih taktih, uvodnih taktih druge tretjine. No, dejstvo je, da je ljubljansko moštvo kar precej bolj izkušeno od jeseniškega po samem stažu igranja. To se jim pozna tudi v sami igri. Odločitev je bila verjetno trenerja Chris Ajmsa, da ne poskušajo z mirno igro in pa seveda s kakšnimi protinapadi doseči še kakšen zadetek. Popolnoma pravilna in trenutno igrajo po navodilih svojega trenerja. To je bil poskus Davorja Durakoviča. Aleš Mušič, Durakovič. Miha Rebolj, ogromno na ledu, tako kot je Zvone povedal že v prvi tretjini, vedno, kadar je kočljivo, z igralcem več ali z igralcem manj, je Miha Rebolj na ledu. Zaupanja vreden branilec jeseniškega moštva. Kontrec. Poteza preveč, bi rekli. Vidmar. Pretnar. Samostojen poizkus Pretnarja, no, vendar le dobra podaja v sredino, vendar na pravem mestu ljubljanska obramba. Kontrec. Jan. Žagar. In ploščico je Gabr Glavič pokril.
No, to, kar se dogaja v zadnjih dveh minutah, ni dobro, ne za eno, ne za drugo moštvo, kajti samostojni predori v hokeju niso več mogoči. Plošček je najhitrejši igralec, tako da treba je s ploščico igrati. Hiter prenos igre je recept za dosego kontranapada in pa potem je seveda obstaja možnost zadetka. Bojan Zajcev je ploščica ušla prek modre črte. Podaja napadalno tretjino, ne glede na to, da so bili vsaj še trije, so igralci tu pasivni offside in napad Jeseničanov. Še ena napaka Jeseniške, petorke, tule je Chris Imes. Je zaenkrat, kot je videti, kar dobro postavil taktiko svojim fantom. Terglav. Goličič. Peter Rožič. In to je mogoče sedaj priložnost. Ne, ne. Prehitro se je vrnil Aleš Burnik pomagati svoji obrambi. Perfektna akcija Ljubljančanov in perfektna obramba Gabra Glaviča. Je bil pravzaprav oziroma na hitre podaje že matiran. Zadnji, ki je poizkušal srečo, je bil Augustinčič, igralec številko 21. Jaka Augustinčič, poglejmo še enkrat. Škoda, da nismo videli že tisti dveh podaj malo prej. No, dejstvo je, da je, kot so že omenila, da so napadalci Jeseniški se vračajo v svojo obrambno igro. To, kar smo povideli, zadnjo akcijo je bilo pa fenomenalna izpeljana akcija, tako imenovani spodnji trikotnik, v katerem je Jan ostal popolnoma sam, vendar pa so bili v bližino tudi branilci Jeseniški in pa seveda vratar na pravem mestu. Sedaj Robert Kristan tudi s previdno potezo. Došči so bi lahko porinil pomoč soigralcev, vendar se je odločil za prekinitev za sodniški met pred ljubljanskimi vrati. Tule ni bil napaden, pregled je imel, vendar se je odločil za to, da se bo srečanje nadaljevalo s sodniškim metom. Ogrevanje vratarja smo včasih rekli podobnim zadevam, kot jih spremljamo sedajle, predvsem strani jeseniških napadalcev. In napaka tudi pri Ljubljančani. Zelo, zelo raztrgana igra, brez pravih akcij, razen mogoče ene ali dveh v teh prvih sedmih, osmih minutah druge tretjine. No, dejstvo je, da derbi, kakršni so Jesenice in pa Olimpija, nasploh v play-offu, to pomeni v končnici samega državnega prvenstva, nikoli niso bili lepi. In jasno, Tomaš Razingar. Tako kot on zna, podobno, kot je dosegel gol iz kazenskega strela v Ljubljani, je tudi tokrat lepo počakal, navdušenje med jeseniškimi navijači, izid je znižan. 1-2. Poglejmo še enkrat, Tomaš Razingar je takole prišel do ploščice, lepo naredil korak 2, počakal, in neobranljivo zadev. No, to je bila ena od napak ljubljanske obrambe. Imel je kar dve možnosti ustreliti proti vratom in pa seveda še na desni strani prostega Pretnarja, tako da dosegel je zadetek, kot samo on zna. Gol priključka, ki obeta seveda še bolj zanimivo igro v nadaljevanju. Offside. Veseli tudi dejstvo, da so se gledalci vrnili na tribune. Ja, neuradno, mislim pa, da sedajle je številka že večja in pogledajte, še ena priložnost, še ena napaka Ljubljančanov in še en zadetek. V 20 sekundah je
Tomaš Razingar izenačil izid na 2-2. Mož odločitve Tomaš Razingar tudi na tem srečanju. Poglejmo še enkrat. Kaj se je tule? Seveda groba napaka ljubljanskega branilca. No, to je draž hokeja, v eni minuti se situacija lahko spremeni za 100%. Jesenici niso dosegli gol priključka in sedaj še dobesedno gol izenačenja. Tako da normalno derbi bo postal še zanimiv. In seveda končnica v celoti. Sedaj je seveda dosti laže, tudi Romanu Pristovu, ki lahko svojimi varovanci počne tisto, kar se je bil namenil pred začetkom tega srečanja, ne pa z veliko težavo po vodstvu Ljubljančanov z 2-0. Hud pritisk Jeseničanov in Ljubljančani so ploščico vendarle potisnili v srednji del igrišča. Jeseničani pa so dobili krila, kot je videti. Leteča menjava pri Ljubljančani. Ploščica preko grade in tudi Jeseničani lahko opravijo svojo menjavo do konca. Seveda na ledu spet Razingar, Pretnar in Perlikar, Perkrajnc in Vidmar kot branilca. No, prebudili so se tudi gledalci, kar je seveda po teh dogodkih v zadnjih minutah logična posledica. In trenutno imajo Jeseničani ogromno psihološko prednost, katero bi lahko izkoristili in preobrnili derbi v svojo korist. In ga bolo, kot je napaka. Videti. Ne, tokrat ne. Je pač tako, Boris Pretnar se ne piše, Tomaš Razingar in še enkrat je Robert Kristan z odliko opravil svojo nalogo. In še nekaj, Jeseničani so v temle napadu igrali proti tretjemu ljubljanskemu napadu. Torej, Kristan se je ostal zvest svojim načelom in malo bi se mu tudi to seveda spodmaknilo izpod nog. No, če bo ustrajal pri tej svoji taktiki, to ne bo dobro, kajti kot sem že omenil, Roman Pristov je rekel, da je popolnoma zadovoljen s svojim tretjim napadom, kajti še niso izgubili tekme, igrali so vse tekme nič proti nič, tako da tukaj je prednost na jeseniški strani. Brez prekrška, Ljubljančani sedaj organizirajo svoj napad. In visoko dvignena roka glavnega sodnika Petra Jonaka. Nepravilno oviranje in na klop za kaznovane igralce je že sedel Peter Rožič. Peter Rožič, torej prvi izključeni igralec v drugem delu igre. Še ena nespametna napaka Petra Rožiča, kajti imeli so kontranapad, šli so 2-1 proti Jeseniškim vratom. Opa je nepotreben prekršek. Absolutno. Nespameten tudi, lahko rečemo, ja. Prva petorka, Vukčević, Rebol, Razinger, Varl in Por. Sedaj le na ledu pri Jeseničanih. In napačna podaja, priložnost za Olimpijo. In odlično tokrat Gaber Glavič. Ivo Jan je imel solo akcijo. Varl. Napad Jeseničanov, sedaj so postavili okrog malo manj številnih igralcev svojo cono in priložnost za Olimpijo. Ponovno, tokrat brez prekrška, poizkušal je Terglav, poizkušal je na koncu še Jaka Augustinčič. No, v teh
v teh danih trenutkih je popolno nespametno divjanje jeseniškega moštva, imajo igravca več in so si privoščili, da so imeli ljubljanski igravci celo 200% priložnosti za zadetek. Treba bi bilo igro sedaj umiriti in poskušati spleniti obroč okoli vrat ljubljanske Olimpije in pa seveda poskušati doseči še ta zadetek, kateri bi jim prinašal že veliko prednost. Krajnc. Herlikar. Tomaš Razingar. Pa še enkrat Krajnc. Vidmar. Tokrat dober prehod, tu napadalno tretjino. Pa spet brez prave povezave. Še ena napaka in tu je Ivo Jan. Ivo Jan še enkrat pri ploščici. Lepa. Nisem čisto prepričan. Ekipa gostov po polni postavi. Olimpija v polni postavi in sijajna obramba Roberta Kristana. Jeseničani torej še enkrat niso izkoristili igre z igralcem več. Ljubljančani so se obranili še več, kar trikrat so imeli priložnost celo ogroziti Gabra Glaviča. Trglav dvakrat in potem še recimo pol priložnost Augustinčiča, na koncu pa še Ivo Jan. No, tako kot se je druga tretjina začela zelo previdno z obrambno igro, se po zadetkih jeseničanov popolnoma odprla in je gledamo zopet fenomenalen hokej za gledalce, kar pa s kateri pa seveda oba dva trenerja zopet ne bota zadovoljna. Brez prekrška, brez prekrška. Augustinčič. Na pravem mestu branilec Blaž Klinar. Bojan Zajc sam iza svojega gola. Goličič. Goličič bi, kot je videti, rad popravil tisto, kar se mu je zgodilo ob drugem golu Tomaža Razingarja. Prekinitev. Tole je branilec Sotlar. Mitja Sotlar, zelo, zelo agilen, že na zadnjem srečanju v Ljubljani med najbolj vidnejšimi igralci jeseničanov. Enako je tudi na današnjem srečanju. Trinajsta minuta druge tretjine. Petr Rožič in Miha Rebolj pri glavnemu sodniku Petru Jonaku. Ne vemo, teče, o čem teče tale debata sedaj. Mislim, da je govor o prekrških, da je glavni sodnik hotel povedati, da naj se igralci ne mečejo hollywoodsko potlje, kakor da je bil prekršek in da jih upozarja na to. Vendar mislim, da ni bilo to nobenega takega paca. Je pač igra se razžvela, ne? Zato gledalci prihajajo tudi na hokejske tekme in gledamo enkratno hokejsko predstavo. Brez prekrška tudi tokrat, napad Ljubljančanov, Šivic. Napaka v obrambi jeseničanov, no, napad Ljubljančanov še traja, Jan Kontrec. In premaknena vrata jeseniškega vratarja Gabra Glaviča.
tribune v dvorani Podmežaklo skoraj tako polne kot v tistih tvojih časih zvone. Ja, res je, kar nekaj gledalcev še manjka za tiste zlate časi, vendar če se bo tako nadaljevalo v letošnji sezoni, se tudi to bo zgodilo, kajti, kot sem že rekel, gledamo fenomenalno hokejsko predstavo, predvsem za gledalce, kajti res da je ogromno napak z ene in druge strani, vendar to, da je draž temu hitremu športu. Malo več sodelovanja v napadalnih akcijah in stvar bi bila lahko za oceno odlično. Avgust Dinčić ni mogel ob okradi mimo Borisa Pretnarja, no Ljubljančani vseeno napadu. Rožič slaba podaja Terlikarju. Oprostite, Terglavu. Štirinajsta minuta se končuje. Obe moški minjata, počasi sedaj potekajo dele menjave. Burnik, Valdermann in Zrnič. Pri Jeseničanih. Pri Ljubljančanih pa Žagar, Murič in Mušič. Torej oba tretja napada sedaj na ledu. Poizkušal je Klinar oddaleč. Primož Valdermann je zgubil ploščico in to je izključitev. Prekršek za izključitev. Mislim, da Primož Valdermann. Prekršek potekel do zadaj. Ljubljančani s Trglavom, Avgustinčičem in Rožičem. Na mestu enega od branilcev pa je še Ivo Jan, torej izostren napad sedaj le pri Ljubljančanih, ki igrajo z igralcem več. Brodnik. Brodnik. Močan strel, pod ploščico pa se je požrtvovalno vrgu eden od štirih, ki branijo poleg vratarja Glaviča jeseniško mrežo. Ledi Damjan Dervarič, številko 23. Jeseničani so pridobili nekaj sekund za predah. Tomaš Razingar spremlja Ljubljančane že v njihovi obrambni tretjini. Slaba podaja. Naprej. Brez ofsajda. Jan. Kontrec. Še enkrat Ivo Jan. Brodnik. Jan. V sredini. Je tokrat bil Terglav, no in sedaj leteča menjava pri Ljubljančani. Peter Rožič. Goličič na levo stran. Avgustinčič. Avgustinčič je izgubil ploščico. Ali je to priložnost za Tomaža Razingarja? Brez prekrška. Goličič. Peter Rožič na drugo stran. Varl je prekinil ta napad, Jeseničani pa v polni postavi.
poizkuša Balderman ob ogradi, se je pravkar vrnil, stopi za kaznovane. Priložnost za dober strel se je ponudila Borutu Vukčeviču, vendar Robert Kristan je imel dober pregled nad dogajanjem in točico je zadržal pred palico vedno pripravljenega Tomaža Razingarja. Mislim, da sta dva gola priključka Jeseničanov v eni minuti posledica sedaj igre šok sistema na strani Jeseničanov in pa seveda na strani Ljubljančanov šok presenečenja, tako da je sedaj nekako igra, ne vem, raztrgana. Ogromno napak, vendar k sreči ne takih, da bi prišlo do 100% šanse za zadetek. 17. minuta drugega dela igre. 2-2. Varel spet boljši v Bulju. Pravi velemojster je za to, da dobi ploščico po sodniškem metu. Luka Žagar. In ploščica v srednjem delu igrišča. Še enkrat Luka Žagar. Težko je sedaj priti v napadalno tretjino Ljubljančanom. Varel in Šivic. Tudi tokrat brez prekrška Kontrec. Jan. Odličen strel Jana na pravem mestu ponovno Gaber Glavič. Tako kot je pri Jeseničanih za Roberta Kristana, penicilin, kot pravimo Tomaž Razingar, je Ivo Jan za Gabra Glaviča najbolj nevaren strelec pri Ljubljančanih. Akcija samo dveh napadalcev, no sedaj se je priključil še tretji pri Jeseničanih, vendar slaba podaja. Živic. No, sedaj trenutki slabosti v jeseniškem moštvu. Kar nekaj akcij. Augustinčič, perfektna podaja, pred gol, vendar iz 100% priložnosti nič. Tomaž Razingar. Poizkušal je s dobrim strelom, to je treba povedati. Uroš Vidmar. Poglejmo še enkrat, velika, velika priložnost Olimpije. Pravzaprav na prazen gol. Ni znal zadeti, se mi zdi Kontrec. Potem pa na drugi strani še dobra poteza Tomaža Razingarja. Neposredno pred golom pa se je znašel Uroš Vidmar. Na let Jeseničanov sedaj v teh zadnjih trenutkih drugega dela igre. Ploščica pa nikakor ne pride na levo stran jeseniškega napada. Zadnja minuta druge tretjine se je začela. Peter Rožič samo do Grege Pora. Preveč nervozni napadalci na obeh straneh. Varl. Miha Rebolj. Perfektna podaja v sredino, vendar Grega Por spet brez sreče. Podobno kot tudi že v prvi tretjini. Leteča menjava pri Jeseničanih. Bojan Zajc, izkušeni branilec Ljubljančanov, Edo Terglav, strelec prvega zadetka, Vukčevič. Časa ne bo, no v tem trenutku konec, sirena, izid. Tak kot v prvi tretjini, vendar zmagovalec je drugi, tokrat Jeseničani, ki so s dvema goloma
oba je dosegel v 8 minuti, isti igralec Tomaš Razingar, najprej znižali izid, potem pa izenačili na 2-2. Vse je torej odprto in obeta se nam. Obeta se nam zanimiva tretja tretjina, v kateri bojo seveda oba dve moštvi bota igrali še bolj na sigurno, tako da kajti v tretji tretjini bo vsaka napaka že lahko usodna. Se strinjamo s tem, vendar pa zanimivo kljub temu bo, če ne še bolj kot v teh prvih dveh. Cenili ljubitelji hokeja, še zadnjih 20 minut odločilnih. V dvorani Podmežaklo je pred nami 2-2, Olimpija s dvema goloma v prvi tretjini, Edo Terglav v drugi, Egon Murič v 16. Potem pa Tomaš Razingar, 8. minuta, 2-1, potem pa še enkrat 8. minuta za 2-2. Tule je lepo počakal Roberta Kristana in neubranljivo zadev, podobno kot pred dnevi v Ljubljani, sedaj pa še enkrat po napadki ljubljanske obrambe, ponovno neobranljivo Tomaš Razingar. No, tukaj smo lepo videli kvalitete Tomaža Razingarja, lepo je s listom palice ustavil ploščico na mestu in pa seveda pod prečko matiral ljubljanskega vratarja. Če se vrnemo na prvo tretjino, smo gledali tretjino ogromno napak, sicer zanimivo za gledalce in pa seveda pomoč tako imenovanega šestega igralca, to pomeni bande, katera je bila posledica zadetek potem prvega gola ljubljanske ekipe. In pa še ena ogromna napaka jeseniškega moštva, ko so ljubljančani zadeli v drugo. No, v drugi tretjini so oboji začeli bolj previdno. Potem pa je prišla ta 28. minuta srečanja, v kateri je Tomaš Razinger pokazal svoje kvalitete in s dvem fenomenalnima zadetkoma vrnil jeseničane v igro. Zbudili so se tudi gledalci. Upajmo samo, da bomo gledali tudi v tej zadnji tretjini dober hokej, pa naj bo veliko napak, naj gledalci uživajo. Veliko število gledalcev v dvorani Podmežaklo, vzdušje kot pred leti. In brez dvoma bomo še uživali ob dobrih hokejskih predstavah v letošnji končnici državnega prvenstva. 1-1 po dveh tekmah v Ljubljani. Danes, torej prva od dveh tekem v zaporedju na Jesenicah. Že v torek drugo srečanje obeh moštev prav tako na jeseniškem ledu. Tervarič. Kontrec je potisnil ploščico v napadalno tretjino, zadržal pa je Gabr Glavič. Takoj menjava pri obeh moštvih. Vidmar, Kranjc, Razingar, Pretnar in Terlikar pri Jeseničanih, ter Zajc Goličič, ter Glav Augustinčič in Rožič pri Olimpiji. V Buliju Pretnar. In napaka obrambe Jesenic. Nenadoma je prišel do strela Peter Rožič. Tule sedaj kapetan moštva ljubljanske zavarovalnice Maribor Olimpije. Še enkrat, poglejte, kakšna napaka se je primerila. No, ta napaka je posledica mokre ledene ploskve. To je vedno navadno v začetku vsake tretjine, ko je ledena ploskev še mokra, se plošček dobesedno prilepi na samo ploskev in pride tudi do takih napak. Brez posledic za Jeseničane in nov napad Augustinčič, Rožič, Terglav. Zajc. Rožič. Krajnc. Aleš Krajnc je tam ob ogradi stresil enega od ljubljanskih napadalcev. To je Jaka Augustinčič. Tretji jeseniški napad sedaj na ledu in offside. Brez goda je to Primož Balderman podal ploščico, na drugi strani prehiter, mislim da, Milan Zrnič. Tole je del obvezne oprave Jake Augustinčiča. Sotniški met pred obrambno tretjino Ljubljančanov.
Aleš Kurnik za Jeseničane v Puliju, uspešen. Klinar. Duraković. Mušić. Sedaj poizkuša Murić in ploščica stisnena v ogrado. Prekinitev, to bo samo Buli pred jeseniškim golom oziroma pred obrambno tretjino Jeseničanov. No, sedaj že na samem začetku smo videli tesno pokrivanje možno moža. Da obe ekipi se zavedata, da je vsaka napaka sedaj v tem zaključnem delu srečanja lahko že usodna. Miha Rebolj, zmagovalec v dvoboju s Šivicem. Veliko, veliko danes poizkuša Grega Por. Šivic. Še vedno Šivic. Pomagati prišel Pontrec. Vukčević. Vukčević in Jan. Por. Varl. Borben je Andrej Razingar, vendar ni šlo ob dveh igralcih v zelenih dresih. Krajnc. Končuje minuta zadnjega dela, sodniški met pred ljubljanskim golom. Tomaš Razingar. Tokrat napaka Tomaža Razingarja in napaka dveh ljubljanskih napadalcev, to sta bila Peter Rožič in Edo Terglav. Rožič ob ogradi. Le teča menjava v tem trenutku pri Olimpiji, v nepravem trenutku se je Chris Himes odločil za to, kajti njegovo moštvo je v napadu. In prišlo jasno do te napake. Nevaren pritisk Jeseničanov, ki ga je začel celo branilec Aleš Krajnc. Samo sodniški met pred ljubljanskim golom bo to. No, tako je eno kot drugo moštvo še ni ujelo ritma v tej zadnji tretjini. Tako da je v bistvu trenutno igra na zelo nizki kakovostni ravni, vendar pa se bo razplantelo, ko se bojo ta obedve moštvi ugreli zopet na normalno, tako imenovano delovno temperaturo. V tretjem veseliškem napadu sedaj tudi Miha Špontar, številko 3 na hrbtu. In pred Klinarjem je Gabr Glavič prošljico zadržal. Jeseniški gol pa se je ujel napadalec Aleš Mušić, tule sedaj na zaslonu. Preslab strel Davorja Durakovića je to bil in hitra podaja Lajevca. Klinar. Luka Žagar. Dovolj močan. In offside. Ploščica je odšla prek modre črte. Sodniški met pred obrambno tretjino Jesenic bo to. Zdaj.
To je skus prodora Luke Žagarja. Potem pa napaka offside-a. Brodnik. Eden od napadalcev v vratarjevem prostoru Roberta Kristana. Tisti, ki se najbolj trudi v tem napadu, to je Grega Por. Brez prave sreče v zaključku na današnjem srečanju. Sodniški met v neutralnem delu igrišča. Varl tokrat ni uspel prvič na nocojšnjem srečanju. Živic. Jan. Brodnik. Živic še enkrat. Jan je pred vrati in ni prišel do tega, do te ploščice, do tega paka. Brez prekrška, nov jeseniški napad. Varl. Živic. Kontrec. Živic. Lepo ga je zadržal Por. In to bo izključitev. Izključitev enega od jeseniških igralcev. No in v tem trenutku prekinjen napad Ljubljančanov. Nepravilno zadrževanje oziroma kaj kaže sedaj glavni sodnik Peter Jonak. Ja, to je najbrže bil tisti prekršek pri Poru. Precej sekund nazaj, no. Kakorkoli že, Grega Por, torej izključen kot prvi v zadnjem delu igre. No, tole je tisto. Popolnoma logična posledica je, da je prišlo do prekrška, kajti ljubljansko moštvo je pritisnilo na vrata Jesenic in v takih primerih se tudi s prekrški zaustavlja igralce. To je bil koristen prekršek. In zadetek z modre črte. Zadetek z modre črte. Bojan Zajc. Samostojna akcija, to je njegov drugi gol v končnici. Zajc, šesta minuta zadnjega dela igre, Olimpija spet vodi 3-2. No, tukaj je Bojan Zajc dokazal, da ima močan strel. Res je, da je bil Gaber Glavič pokrit pred vrati, ni videl te ploščice, vendar pa je bila fenomenalna bomba. Pravilna višina in pa seveda prava smer ploščka je in posledica je bil zadetek. Bojan Zajc je rekel pred začetkom srečanja, vse bomo naredili, da bomo na Jesenicah letos igrali samo še enkrat. Kot da se je tega le spomnil, vendar treba je sedaj zdržati. Še 14 minut, to pa je seveda proti razpoloženim Jeseničanom, danes predvsem proti možu odločitve Razingarju. Zelo, zelo težka naloga. Za Jeseničane pa seveda tisto, kar je veljalo po vodstvu Olimpije z 2-0. Sedaj je treba vse karte pač vreči v napad. In to je najbrže še kakšna nova priložnost za Ljubljančane, da s hitrim nasprotnim napadom ponovno presenetijo Gabra Glaviča. No, dejstvo je, da jeseniško moštvo kakorkoli v letošnji sezoni igra, dejstvo, da ne more Tomaž Razinger sam premagati Olimpije na kar 4 derbijih. To pa pomeni, da bojo ostali igralci morali vložiti veliko več truda in pa znanja in pa seveda prodornosti, da bi hipotetično lahko premagali Olimpijo danes, pa potem seveda še v naslednjih derbijih. Kajti dva moža odločitve v jeseniškem moštvu, trenutno Gaber Glavič in pa Tomaž Razinger, sta premalo za to Olimpijo, katera v letošnji sezoni nastopa. Dejstvo je tudi, da jeseniško moštvo nekje ima neko upanje, da bi eventualno nastopil za to moštvo tudi Rodman, ko bo končal tekmovanje v Avstriji, vendar je to še vse odprto. Prav tako v ljubljanskem moštvu mislim, da je velika verjetnost, da bi nastopil tudi Tomaž Vnuk. Mislim, da teh dveh fantov ne bomo videli, žal. In ponovno velika smola Jeseničanov. Niso zadeli praznih vrat.
ljubljanskega moštva. Nervoza najbrže že malo načenja fante v rdečih dresih. Kaj ti pobrati se je treba sedaj še enkrat. Ja, ploščica je že prešla modro črto, tako da je to offside. In treba bo ponovno dobiti buli, potem pa znova organizirati napad. Voda na mlin, Ljubljančanov, brez dvoma vsaka takale prekinitev, vsaka drobna napaka. Krajnc. Nekaj je bilo narobe pri tem sodniškem metu. Gledalce naprošamo, da je ničesar ne meče na ledeno plošče. Tole je pa tisto, kar najmanj rad vidim na hokejskih tekmah, namreč če kdo vrže karkoli na led, to je, moral bi se zavedati, da ne škodi samo gostu ali domačemu, pač pa vsem. Do hudih poškodb lahko pride zaradi tega. Krajnc. Pretnar, motor te napadalne trojice, ki je sedaj na ledu. Goličič z lobom v napadalno tretjino. S ploščico. Počasi sedaj igrajo Ljubljančani brez kakšne vidnejše vneme, potem da bi še enkrat presenetili in streljali. No, tokrat pa se je vendarle priložnost pokazala Avgustinčiču. Zajec je izgubil ploščico na modri črti in jo porinil še enkrat nazaj za gol Gabra Glaviča. Letečo menjavo je s tem izsilil. Žagar, Murič in Mušič, torej tretji napad Ljubljančanov sedaj na ledu. Prav tako Bajderman, Burnik in pa Miha Žbontar, tretja garnitura pri Jeseničanih. Murič in Klinar ob ogradi. No, po tem zadetku, katerega so dosegli Ljubljančani, so popolnoma umirili igro. Tako da pričakujejo, da bo Jeseničani nekako umirili, vendar pa je v hokeju vedno tako, da samo en kontranapad lahko pomeni tudi zadetek in pa se potem zopet, a ne, igra odpre. Čakajo na svoje priložnosti, kar je seveda pravilno, in pa zapirajo svoje poti do svojega gola. Sodniški met pred jeseniškim golom. Murič. Chris Himes še vedno ustraja s tretjim napadom. Pri Jeseničanih pa Varl, Por. Ne vidim Andreja Razingarja. Kombinacija. In to bo še en sodniški met pred golom Gabra Glaviča. No, jeseniško moštvo je očitno šla utrujenost poškodbe, tako da sedaj Roman Pristov poskuša vse mogočimi kombinacijami. Mislim, da se bo prav hitro odločil, da bo tudi zaigral z dvema napadalnima trojkama, kajti še 10 minut do konca tega srečanja. Rezultat je negativen in drugega mu enostavno ne preostane. Kar pa je seveda voda na mlin Ljubljančanom, kajti sama končnica je še dolga. Poizkušal je Dejan Kontrec, zadel pa samo zunanji del mreže. Varl, Tomaš Razingar. Potem, ko je Razingar slabo ustrelil, se je priložnost ponudila Anžetu Terlikarju. Strel je bil že močnejši, nevarnejši, vendar spet na pravem mestu Robert Kristan. Tule še enkrat prodor Razingarja in Anže Terlikar. Končuje se 10. minuta zadnjega dela igre. Varl, Miha Rebolj, ki še vedno ustraja na ledu.
brez prekrška. Varlin Zajc. No in Terglav. Potrditev tega, Roman Prestoj začel igrati z dvema napadalnima trojkama, tako da bo poskušal do konca tekme narediti pritisk na nasprotno moštvo in pa eventualno doseči zadetek. S tem, da je sedaj v dveh izmenah bil na mesto Andreja Razingerja. Mladi Zrnič. Ja, Zrnič, Milan Zrnič. Prekršek. Prekršek za dve minuti, dober prodor, to je bil Luka Žagar. Desno krilo drugega ljubljanskega napada, oziroma tretjega danes. Zelo, zelo trdi v nogah, močan. In to je seveda napad od zadaj, nepravilno oviranje. Uroš Vidmar, zer zelo, zelo soliden, trden branilec, s malo napakami, dobrim strelom tudi. Igralec Zakonje Zrič, številka 19, Uroš Vidmar, 9 kazni zaradi zadrževanja s palico. Kontrec, Jan Kontrec. Rodnik. Ja, ja, izpraznena stran in strel iz precejšnje oddaljenosti. Odličen strel ponovno je poizkušal Damjan Dervarič. Branilec mladega vala slovenskega hokeja, Damjan Dervarič, se je pravzaprav uveljavil že lani. Zvodil pravega odličnega branilca in napaka Ljubljančana v napadu. Tomaš Razingar. Nepopustljivi Tomaš Razingar. Izsilil je, oziroma prislužil si je novo priložnost za strel proti vratom Roberta Kristana. Kljub številčni oslabljenosti, sedaj Jeseničani pritiskajo. Varl pokriva že v obrambni tretjini igralce Olimpije. Peter Rožič. In zadetek. Zadetek z dobrega položaja. Mislim, da je bil strelec Goličič. Goličič, ki je bil, lahko rečemo, kriv za drugi zadetek Tomaža Razingarja za 2-2, je sedaj povišal vodstvo Olimpije na 4-2, 13. minuta zadnje tretjine. No, ena velika napaka jeseniškega moštva, plošica je za vrat prišla direktno na pozicijo za strel Goličiču, odlično je ustrelil in dosegel ta zadetek. Mislim, da so igralci zavarovalnice Maribor Olimpije izkoristili številčno prednost v pravem trenutku. Sedaj imajo dva zadetka prednosti, kar pa je na tem derbiju že ogromno. Težko, težko je verjeti, da bi se Jeseničani še enkrat vrnili igro. No, če pogledava vse skupaj, celo srečanje nekako izenačeno z neko majhno prednostjo igralcev Olimpije. Svetla točka je bila 28. minuta za jeseniško moštvo, ko je Tomaš Razinger sam dejansko zadel dva zadetka. Tako da mislim, da si na današnjem srečanju Ljubljančani zaslužijo to zmago, vendar pa je do konca tekme še kar nekaj časa. Verjamem in upam vsled tega dobrega hokeja, da bo Roman Pristov še poskušal eventualno izenačiti rezultat na današnjem srečanju in pa izsiliti podaljške. Je pa seveda za nadaljevanje za Krisa Ajmsa nekaj, en velik plus z današnjega srečanja, Edo Terglav, Egon Murič, recimo v prvi tretjini sta dosegla svoja prva zadetka v končnici, Bojan Zajc se je vpisal med strelce in tudi Jurij Goličič. Torej, novi možje na listi strelcev
Torej ni samo Ivo Jan tisti, ki je. No, to smo to ugotavljala že v samem začetku, da dva igralca tako pri Olimpiji kot pa pri Senicah ne morata reševati derbijo, da se bodo pojavili novi igralci. Veseli res dejstvo Krisa Aimsa, da so tukaj novi igralci, kateri so dosegali zadetek. Žal mora Roman Pristov še čakati na to dejstvo, da bi tudi v jeseniškem moštvu prišlo do novih strelcev. Je pa ena zadeva, katera me čudi, to pomeni, da to ogromno število gledalcev dejansko prišli so pogledati zmago domačega moštva Jesenic, vendar jim pri tem nič ne pomagajo svojim glasnim spodbujem ali kakorkoli že. Tudi midva se še kar dobro slišiva, tudi temu, da smo vse aparature naravnali tako, da ne bi slišali vpitja z tribun, tako da se ne bi slišala niti midva. Tule pod stropom Zajc. Ja. Ljubljančani že igrajo tako, kot je bilo pričakovati, počasi, preudarno, čakajoč na najboljšo možno priložnost, sedaj leteča menjava z ljubljanske klopi. Jeseničani pa tudi tega ne izkoriščajo. Spet prvi napad z Zrničem, napaka Brodnika, ki pa jo popravlja Damjan Dervarič. Prepovedana podaja, Kontrec je sicer šel za to ploščico, vendar je bilo videti, da ve, da bo to za manj. Teko je pač tako, kot dober teniški igralec na neulovljivo žogo k mreži, da ne bi potem mogoče kdaj opustil misli na hitro drsanje. Igra z drsalko, ponovno sodniški met pred golom Roberta Kristana. Časa je vse manj. In napaka Aleša Krajnca, ki pa na srečo Jeseničanov ni bila kaznovana. Še enkrat Krajnc. Priložnost za strel, vendar pod ploščico se je vrgel Jaka Augustinčič. Mislim, da je derbi izgubil na ostrini popolnoma, da so se najprej gledalci so se vdali v poraz in pa sedaj izgleda tudi jeseniško moštvo. Sicer poskušajo s medlim pritiskom na ljubljanska vrata, vendar pa ljubljančini v teh momentih so preveč izkušeno moštvo, da bi to prepustili slučaju in pa seveda igrajo umirjeno, kar jim seveda prinaša rezultat. Veliko teles pred golom Roberta Kristana, pa razmeroma slab strel Mihe Repolja, kapetana jeseniškega moštva. Še en sodniški met bo to pred vrati Kristana. Do konca pa nekaj več kot 5 minut. Vse poti do gola Kristana so bile zaprte in Jeseničani ponovno poskušajo organizirati napad. Farl, Lajevec. Res je, da ne glede na dejstvo, da je samo še 4 minute do konca srečanja, bi v tem danem momentu en gol priključka Jeseničanom pomenil ogromno, kajti potem v zadnjih minutah lahko poskušajo z igralcem več na ledu brez vratarja. Tako da se lahko na tem derbiju zgodi še marsikaj, kar je sicer. No, kar spomnimo se tiste tekme polfinala mednarodne hokejske lige. Tako. To se je rezultat podobno vrtel, potem pa 1-2-3 in stvar je bila
obrnjena na glavo. In če se spomnimo 28 minute tega srečanja, ko je Tomaš Razinger iz dvem zadetki priključil moštvo Jesenic v igro, je v bistvu še vse možno. Ter glav samo do poškodba srednjega Pretnarja. Dela, Pretnar na ledu. Spremljal sem ploščico, nisem videl, kaj se je dogajalo pred Robertom Kristanom. Boris Pretnar je ogromno predrsal, ogromno poskušal na današnjem srečanju in kot je videti, gre za nekoliko hujšo poškodbo. Pretnar sam ne more ostati. Škoda, škoda. Mislim, da je dobil udarec v pleksus, da mu je tako rečeno zmanjkalo zraka in da bo Pretnar nadaljeval to srečanje. Kot je videti po tem, kar se dogaja na klopi za kaznovane, je bil ob njem Andrej Brodnik, torej on neposredni krivec za to, kar se je zgodilo. Brodnik torej prvi od Ljubljančanov izključen v zadnjem delu igre. Pri Jeseničani sta to bila Borg in Vidmar, torej Jeseničani imajo priložnost, sedaj se igral sem več. No, to pojavilo se je ta trenutek upanja za Jesenice, kajti igralcem več lahko dosežejo zadetek, potem s tem pridobijo gol priključka in pa seveda možnost v zadnjih minutah še doseči zadetek. Količič. Strelec četrtega ljubljanskega gola med penalty killersi pri Olimpiji. Zajec na desni strani, Goličič na levi, potem pa Terglav in Peter Rožič so tisti štirje, ki branijo sedaj jeseniško premoč. Dober strel Miha Rebolj, dobra obramba Robert Kristan. Nekaj več kot pol minute kazni je Brodnik že odsedel. Poglejmo še enkrat, tako je Miha Rebolj poskušal srečo z modre črte. Odličen strel, vendar nikogar ni bilo pred vrati, da bi pokril Kristana, da ne bi videl tega ploščka. Tomaš Razinger. In zadete. Ne vem, kdo je zadnji bil pri ploščici. Najbrž je po tem, kar smo videli, Grega Por. No, streljal je kot prvi Tomaš Razinger, potem pa je Por odbito ploščico potisnil za hrbet Robertu Kristanu. Poglejmo, ali bomo na polovnerjem posnetku videli tole. Zopet je vse naredil sam Razinger, streljal je proti vratom, Por je samo porinil ploščico in znašla se je v mreži. Tako da zopet Tomaš Razinger gol priključka, kot sem že rekel, tri minute, dolge tri minute so še do konca. Popolno presenečenje je bil tale strel izza hrbta nekako, ki ga je izvedel Grega Por, prava mojstrovina in tudi zelo razpoloženi Robert Kristan ni mogel preprečiti ploščici poti v mrežo. 18. minuta teče vse. Večkrat se bodo pogledi sedaj upirali na uro glavnega semaforja v dvorani. Za Jeseničane vedno manj časa, za Ljubljančane pa tudi vedno manj časa, ko morajo še vzdržati ta pritisk. Malo je manjkalo. Dober strel je tole bil. Aleš Krajnc je poizkušal srečo. Brez prekrška sedaj za vrati Roberta Kristana. Gledalci negodujejo, no, tudi sedaj ne bi lahko. In mislim, da je na tole tudi Peter Jonak pripravljen. Ostro spremlja vsako potezo igralcev rdečih in zelenih dresih. Zadnji dve minuti srečanja. No, mislim, da v teh zadnjih dveh minutah sodnik sigurno ne bo izključil igralca, razen če ne bo res grd prekršek. Varl, Goličič. Ljubljančani še poizkušajo s hitrimi nasprotnimi napadi, no, vsaj do sredine igrišča so spravili to ploščico. Sedaj pa spet
težava, kako priti iz obrambe. Prepovedan dolgi strel sedaj. Linijski sodnik Jan Čavojski je takoj označil, da gre za napako ljubljanskega moštva. Še minuta in pol do konca srečanja. No, v zadnjih minutah srečanja sigurno sodnik ne bo posegel po kakšnikoli izključitvah, katere bi lahko bile posledica zadetka. No, logična posledica je, da so Jeseničani vzeli ta moment timeout. Verjetno, da se bo pristal kar takoj odločil. No, to je bil identni prekršek, brez nadaljnega, vendar pa sta bila predtem že dva prekrška in potem še eden in sodnik ni reagiral. Roman Pristov bo sigurno pustil vratarja sedaj v boksu, kajti Buli je v napadalni tretjini, druge možnosti nima, kajti en zadetek sedaj bi mu prinesel to zaželeno podaljšek. No, zaenkrat še ni temu tako. Gaber Glavič je še v golu, če pa bodo Jeseničani prišli do ploščice, pa najbrže pride do zamenjave. Sigurno, normalno, najprej mora biti odigran Buli, kajti če bi Ljubljančani prišli direktno do ploščice, bi bila točno ta situacija, katera se je sedaj zgodila. Terglav, dvakrat in dvakrat odlično Gaber Glavič. Tretjič pa malo preveč in pa sedaj prekršek. Terglav ni zadovoljen sodniško odločitvijo. Tole bi veljalo videti še enkrat. Ne, mislim, da je bila pametna odločitev sodnika, dal je prekršek, piskal je prekršek, kajti Terglav je udaril vratarja po roki, to je pa v hokeju nedopustno, kajti vratar je posebna oseba. Karkoli bi se zgodilo, vratarja se ne sme dotikati. Ne glede na to, ali je... Poglejte, tam je še enkrat, še enkrat, kajti vratar je le vratar, ne, in v takih primerih lahko prije tudi do pretepa. Terglav pa je dobil predmet v glavo, ko je že sedel na klop za kaznovane igralce. In zato je šel na klop, kjer so njegovi rezervni igralci. Znan obraz tamle na klopi za kaznovane igralce, kamor sedajo igralci Olimpije. Nekdaj znameniti. Do konca samo še minuta in pol na Jesenicah. Olimpija vodi 4-3. Jeseničani pa bodo imeli minuto igralca več na ledu. Tule je mož odločitve v Ljubljani, mož odločitve tudi na Jesenicah. Tomaž Razingar, ki je v 8 minuti druge tretjine dosegel kar dva zadetka, sicer Ljubljančani v prvem delu, Terglav in Muric za 2-0, Razingar 2-2, s dvema goloma v zadnjem delu, potem pa Zajc in Goličič ter Grega Por, 3 minute pred koncem srečanja. No, sedaj je zanimiva situacija, minuta in 15 še do konca, Jeseničani imajo igralca več, imajo gol manj, tako da lahko se zgodi še marsikaj. No, sedaj v naslednjih trenutkih pa bi najbrže Roman Pristov celo moral potegniti Gabra Glaviča z ledu. No, to se bo sigurno zgodilo, kajti ja. Šest igralcev je še trenutku. Večja prednost. V tem trenutku se je to zgodilo. Varel na mesto Gabra Glaviča, sedaj na ledu, torej velika številčna premoč Jeseničanov in sedaj ne smejo izgubiti ploščice. Če bi Ljubljančani prišli do ploščice, bi bila pot do petega gola seveda odprta. Napaka Vukčević. In kar pa je seveda zanimivo v tej dani situaciji, Ljubljančani so samo štirje, to pomeni, da ko hočejo dati dolgi strel, tega dolgega strela ni, kasi številčno so uslabljeni. Šest igralcev Jeseničanov, Jesenic proti štirim igralcem Olimpije sedaj, vendar jeseniški gol je prazen. Še 20 sekund do konca. Mislim, da že kar malo predolgo. Ni prišlo do strela, takole se ne bo dalo odločiti tega srečanja.
zadnje sekunde in v tem trenutku konec srečanja. Konec srečanja in druga zmaga Ljubljančanov v letošnji končnici državnega prvenstva. Ena v Ljubljani, ena Jeseničani, tudi v Ljubljani sedaj pa, podobno kot Jeseničani na prvem, Ljubljančani na prvem jeseniškem srečanju boljši za en gol. Po tretjinah 2-0 za Olimpijo v prvi, 2-2, Tomaš Razinger z dvema zadetkoma, potem pa Zajc Količič in 3 minute pred koncem Grega Por. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko o tej zanimivi tekmi na Jesenicah, kjer bo novo četrto srečanje že v torek popoldne, ko bova skušala z Zvonetom Šuvakom, podobno kot tudi na današnjem srečanju, povedati še kaj več od tistega, kar vidite na malih zaslonih. No, mislim, da Jeseničani današnjo srečanje niso razočarali, da so gledalci se vrnili na tribune. Res je, da Tomaš Razinger igra trenutno sam proti vsem, vendar se bo tudi ta situacija spremenila v jeseniškem moštvu, tako kot se je danes pri Ljubljanskem, da so tudi drugi igralci zadevali. Upajmo, da se bo to zgodilo tudi na jeseniški strani in pa skratka, državno prvenstvo je še odprto, zanimivo, že čez 2 dni je srečanje zopet na Jesenicah, tako da vabimo gledalce, da pridejo, da pomagajo tako ljubljanskemu moštvu kot jeseniškemu in pa seveda, da bomo gledali še kar nekaj dobrih tekem.